Lepo pozdravljeni. Moje ime je Mojca Vene, že 35 let živim v Prešernovi Vrbi. Sem poročena in imam otroka, sedaj sta že odrasla. Po izobrazbi sem magistra kadrovskih in izobraževalnih ved. Moja strast pa je preučevanje starodavnih znanj, ki jih delim na sodobnemu človeku razumljiv način. Sem pa tudi evolutivna astrologinja raziskovalka z diplomo Keplerjevega inštituta. Več kot desetletje že delam v podjetništvu, skupaj z možem razvijava, pravzaprav podajava poslovna znanja posameznikom in skupinam, znanja, ki temeljijo na starih modrostih in sodobnih dognanjih. Imamo tudi založbo, poleg tega pa razvijamo, tržimo in izvajamo lastne programe z področja celostnega zdravja. Sodelovala sem pri projektu 4-letni časi. To je bilo prvo skupnostno naročanje pridelkov pri slovenskih kmetih in organizirana dostava hrane v Sloveniji. Moja opaznejša družbena aktivnost pa sodi nekje v leto 18, ko sem zaradi tega, ker me je začel spremljati občutek, da kolektivno drvimo nekam, kamor mi ni všeč, da je nekaj narobe, in takrat sem svojo listo kandidirala na lokalnih volitvah za županjo in pa občinsko svetnico. No, županskega stolčka nismo dobili, zato nas je pa nekaj svetnikov. In kot občinska svetnica sem pravzaprav v praksi videla, kako zelo tog je naš sistem. Vmes pa sem se srečala z gibanjem Zdrava družba in z vizijo, ki me je navdušila. Zato danes kandidiram na nestrankarski ljudski listi Zdrava družba za poslanko v Državnem zboru. Zakaj sem aktivna? Zato, ker gradimo mostove, ker imamo konkretne rešitve. Ljudje ne smemo več dovoliti, da nas razdvajajo. Ta urok, ki bdi nad nami, deli in vlade že vrsto let, se mora razbliniti, zato moramo nehati verjeti in nehati slediti, začeti moramo povezovati informacije. Opažam, da ljudje že kar nekaj časa izražamo svoje zahteve, svojo voljo, svoje želje, vendar žal vse prepogosto na način, da smo proti nečemu. Mi pri nestrankarski ljudski listi smo se obvezali, da se postavimo za tisto, kar nam je vsem skupno, za tisto, kar je za vse dobro. Vem, da bomo pri tem morali vsi preseči osebne pomanjkljivosti, da bomo morali stopiti skupaj in usmeriti energijo v enotno delovanje. Zato, ker nobena solo akcija, samo enotno povezana skupina lahko pripelje do miru in posledično blagostanja. In to je tisto, čemu bi morali slediti. Sama se sicer ne postavljam na nobeno stran, se pa distanciram od tistih, ki kršijo ali pa imajo manko mirovno, moralno in etičnih načel. Lahko rečem, da je povezovanje, sodelovanje in usmerjeno delovanje za vrednotami tisto, za kar se in se bom zavzemala. Zato, ker mi je mar za vse nas. Področje, kjer lahko največ prispevam, je to, s čimer se ukvarjam, to so programi celostnega zdravja. Močno pa se bom zavzemala tudi za zelene rešitve. Naj izpostavim samo primer. Konoplje, njena stebla se lahko uporabljajo za izdelovanje goriv. Poleg tega je tudi v tej skupini lan, obedve sta rastlini, ki pravzaprav rasteta na naših tleh, dobro uspevata, pred desetletji sta se tudi veliko gojili. Tudi tobaka konec koncev ne gre izpostaviti, zaradi tega, ker se lahko uporablja kot škropivo proti škodljivcem. Skratka, to je le nekaj rešitev, nekaj konkretnih rešitev, ki ne bodo prispevale le k okolju, ampak bodo odprle tudi tako imenovana zelena delovna mesta. Skratka, v tem vidim konkreten prispevek ne samo k razvoju gospodarstva, ampak tudi zdravstvo, v katerem so zaželjene naravne sestavine, ne več, vse veste, kemija. Namreč za celostno zdravje gre in zato je treba pamet vzeti v roke. Na nestrankarski ljudski listi poznamo pot, zato vas vse srčno vabim, da gremo v nedeljo 24. aprila na volitve, da izpustimo priložnosti, ki se nam nudi iz rok. Hvala in lep dan!